VS gost nocoj Alen Pavšar, režiser, seveda tudi predavatelj, profesor, vendar danes sva izkoristila kar več muh na en mah. Zelo aktualna razprava Oskari po Oskarjih v Teatru Dolbi, tradicionalno iz nedelje na ponedeljek. Letos Oskari gotovo malo presenetili, gre za velik filmski zapis, vi jih čakate, prebedite noč in seveda prvi vtisi, kaj so prinesli za vas. Ja, vsekakor je bilo presenečenje. Jaz moram reči, da sem zadovoljen. Nekako kot zadnji film sem si pogledal Parazit in ta je tudi dobil Oskar za najboljši film. Čeprav bi rekel, da nekako glede na to, da je dobil režiser Oskarja za ta film, pa za scenarij je dobil Oskarja, sem si nekako želel, da bi Tarantino mogoče dobil za, bilo je nekoč v Hollywoodu, za najboljši film, ampak... Ampak je najboljši film, vi ste v bistvu gledate, je recimo bilo je nekoč v Hollywoodu tako dober film, da bi bil za film? Ma jaz mislim, da je dober, predvsem bi rekel, da si zasluži, da bi si zaslužil Oskarja za najboljši scenarij, zato ker je res Tarantino vrhunski pisec scenarija. On je res dober scenarist in to, kako mu je uspel v tem filmu nekako se pokloniti Hollywoodu, združiti neke realne dogodke z izmišljenimi situacijami, pa v bistvu res je naredil nek tak poklon in zato sem mogoče malo pričakoval, da bo Hollywood sen pa dal Oskarja njemu, pa s tem v bistvu se zahvalil na nek način, ker je, kakorkoli gledano, je naredil pečat filmu in Hollywoodu. Ampak v bistvu, hkrati je pa filmska industrija le dokazala, da gre tudi za eno drugo sporočilnost, gre za neke določene presežke in nima meja. Ne? Korejski film, Parazit, so Korejci, ne? So v bistvu nek nov vstop na prizorišče Hollywooda. Mislim, da je bil to kar velik šok, ne? Za ustvarjalce filma. Ja, jaz mislim, da je bil. Tudi nimamo veliko takih primerov, ne? V preteklosti. Čeprav se kaže na nek način trend, ne? Lani Roma, čeprav je bila to koprodukcija letos korejski, čisti korejski, brez koprodukcije. Tako da se mi zdi, da nekako gremo v eno tako zanimivo smer. Ne? Moram pa reči, da jaz me je impresioniral film, ko sem ga pogledal, res me je mogoče še nekako najbolj izmed vseh presenetil in impresioniral. Potem je dejstvo, ne? Da se išče, da se še vedno filmska industrija sledi temu filmskemu zapisu, zaradi česar je bila ustvarjena ideja sama in zato prebedite noči, ne? Iz nedelje na ponedeljek. Sicer Oskari. Definitivno vsako leto pogledam Oskarje v živo. Nekako je to že nek tak ritual. Na nek način tudi motivacija za naprej, tako da to nameravam početi še naprej. Kakšen pa zapis, vi ste zelo veljate za esteta, kaj pa pravi fotografija, kamera, v katero smer gre? Ja, jaz sem zelo zadovoljen, Oskar je dobil Dickens, Roger Dickens za film 1917, tam so naredili res vrhunsko delo. No, mogoče še kot zanimivost, ne? Vse en Parazit je po budžetu stal najmanj od vseh teh nominiranih filmov, ne? 11 milijonov komaj, medtem ko 1917 več kot 200 milijonov produkcijsko. Ne? Ampak še vedno zelo več, se pravi skoraj dvakrat oziroma 20-krat toliko kot slovenska produkcija, ne, filmska, tu nekje okrog pol milijona, ne, se vrti. Leto sicer Slovenski filmski center namenja 5 milijonov za vse, za vso filmsko produkcijo, nadejajo se naslednje leto, da bojo še podvojili ta znesek, kar je seveda pozitivno, dobra napoved. Je pa res, da se gibamo še vedno v tem nekem začaranem krogu, ko nekakor ne moremo mimo te neke težke birokracije, še vedno se mi zdi preveč papirologije, pa predolgi proces odobritve filma. Pa še nobenega zagotovila ni, ne, da bo film dejansko odobren in da bodo sredstva odobrena kot takšna. Mogoče še nazaj toliko k Oskarjem, če pogledava sklopno, je pa dejansko zelo pomembna ta prireditev, kaj ti na pedestal postavlja film, zelo se usmeri v ta fokus na film, vse od nominacije do same prireditve in res je pričakovanje tudi največjih ustvarjalcev svetovnih, ki jih vidi sedijo in ne vedo, ali so ali niso. Ne? Ja, definitivno. Priložnost tudi za, seveda vedno, za modne kreatorje, priložnost za televizijsko produkcijo, čeprav moram reči, da sem letos malenkost razočaran, bilo je kar nekaj tehničnih napak, kar res tudi opazim. Pa seveda vidi se, da vedno nekak trendovsko med nominiranimi ni bilo veliko temnopoltih.
To je ena stvar, drugo pa malo več pozornosti moškim kot pa ženskam. Ne. Dokaz, da je prireditev senzorična in namenja neko pozornost temu refleksiji v prostoru, ne, kar je tudi dobro na nek način. Ja, to je v bistvu en od načinov tudi promocije, potem po Oskarjih. Ne. Se pravi, zdaj imamo to prireditev, imamo Oskarje podeljene, potem imamo pa dejansko novinari poberejo te stvari ven in potem to porinejo naprej. Ne. Še v enem. Nikakor ne moramo mimo velike novice, tudi vaše, osebno oziroma ekipe Šolskega centra Celje, Almedije. Začenja se priprava oziroma so že kar v resnem teku snemanje celovečernega filma. To so v bistvu želje vsakega režiserja. Velik projekt, ko rečeš, ampak v bistvu zadnje veliko dela in truda, odgovornosti. Verjetno imate kepo v želodcu, tisto konstruktivno. Ja, moram reči, da trenutno še niti ne. Danes začenjamo torej nekako mini promocijsko, da se ogrevamo, da spustimo informacije v prostor. Ja, scenarij je napisan, v bistvu je bil že leto nazaj, za nov mladinski celovečerni film. Seveda spet se gremo neodvisno produkcijo, nekako želimo biti neodvisni, želimo biti samostojni, da nas nihče ne ovira s to ustaljeno ekipo in želimo prenesti sporočilo, bi rekel, je tako res zanimivo, pomembno sporočilo, ki se mi zdi, da bo, ne vem, nasplošno pri mladih in pa tudi pri starejši generaciji pustila en tak velik pečat. No. Mogoče, mislim, v sami zgodbi pa trenutno še ne bi preveč razkril. To bo velik dogodek, v bistvu načrtuje se snemanje filma konec avgusta, skoraj eno leto traja ta produkcija, to je kar hitro za slovenski prostor, tudi v okviru svetovne produkcije, malo z napovedniki, traileri, seveda osveščate, kako in kaj. Koliko porabite recimo res tega časa v glavi, miru, da se pripravite na eno tako snemanje filma in v bistvu katero ekipo izberete, tu je zopet zelo pomembna kamera, direktor fotografije, tu ste vi ta estet zadenete, pravijo, da imate občutek za to sporočilnost, tudi vizualno. Ne? Ja, v bistvu mi je zelo pomembno, da je film lep, ne? Da je predvsem to, seveda, da je samo lep, tudi ni dovolj, ne? Mora biti tudi neka vsebina v zadi. Jaz vedno pravim, tudi ko poučujem scenaristika ali pa napisati scenarij, je vedno znova in znova izziv za mene in tudi za vsakega avtorja. To je res, se mi zdi, najtežji del, no? Napisati dober scenarij, vsakič, ko se usedeš, dejansko za računalnik se ti zdi, da si na začetku, pa si, tudi če si jih napisal že 30, se ti zdi, da si vedno znova in znova pred nekim velikim izzivom. Ne? In to se mi zdi prva taka velika stvar, ko napišeš scenarij, ko končaš, ko ga daš prebrati, pa ko dobiš tiste povratne informacije, tam, tu se nekako začne. No? Zdaj smo v bistvu nekje tu, na začetku poti, potem pa seveda ekipa zelo pomembna, tehnična, ja, direktor fotografije je tukaj zelo pomemben, tokrat sem se odločil, da bo direktor fotografije Samo Mrevar, s katerim smo sodelovali praktično vse od prvega celovečerca z vsemi možnimi projekti do danes. Mislim, da bo to tudi njegov prvi celovečerni film, tako da je tudi za njega to velik izziv. Ne? Večino ekipe, ki je pri prvem filmu sodelovala pri vlogi za Emo, bo tudi tukaj zraven, tako da rad pa delam z majhno ekipo in pa da so osebnostno v redu, se pravi, da se lahko na njih zaneseš, da so skrbni, odgovorni, tukaj gre za enormno količino, ne vem, okay, enormno količino opreme. Ne bo pa seveda velik del tega projekta spet izobraževalni namen, kjer bojo dijaki bodo spet vključeni v projekt. Dijaki, to je velika stvar. To je v bistvu ena izkušnja, ki jo morda nikoli v življenju ne dobiš, če pa dobiš zelo dobro, se ti pa zapiše za celo življenje, sploh za tiste, ki jih zanima multimedija. Ja, dejansko od prvega filma pa do danes se je ponavljalo vprašanje strani dijakov, kdaj bomo snemali nov film, kdaj bomo dobili priložnost. Ne? In veliko generacij vmes je pač šlo nekako mimo. Ne? Zdaj ta generacija, ki je zdaj tretji, četrti letniki, imajo to priložnost in nekateri celo ne bodo šli na maturantski ples zaradi tega, nekateri celo na maturantski izlet in tako naprej. Veliko stvari bojo mogli dati na stran čez poletje, da bojo lahko sodelovali pri filmu in se mi zdi, da to nekako bo jim prinesli v nadaljem življenju, v nadaljni karieri ogromno enih novih priložnosti, spoznanstev in morda celo službo, tako kot pri prejšnjem filmu. Ne? Alen Pavšar napovejva to veliko filmsko audicijo, ni jih veliko, ne, in zato so te toliko bolj zaželjene. 19. februarja, to je v sredo, se pravi v sredo teden, se napoveduje velika audicija za katere vloge?
Ja, velika audicija 19. februarja na srednji šoli za strojništvo, mehatroniko in medije. V našem televizijskem studiu bomo to naredili tako nekako že jubilejno. Jaz bi predvsem rad, da jih čim več pride, čim več mladih talentov, tisti, ki si želijo dejansko nastopati. Napisali bomo, katere vloge dejansko so v filmu in poskušali najti tiste nekako predvsem najstniške vloge. Se pravi, iščemo glavno junakinjo, ki bo v filmu igrala nekako to simpatijo glavnega junaka. Ta se mi zdi, da bo izredno pomembna, da mora imeti znanje, da mora imeti neki izkušnj. Čeprav dostkrat se pa tudi zgodi, da pride kdo na audicijo in se mi zdi, da v prvem tistem nekem, v prvi, ko se zgodi kemija, da nekako kar je ta prava. Se pravi, gre za to, da bo posameznik, posameznica takšna, kakršna je, ne, da so sproščeni mladi, ja, da pokažejo, kdo so. To pri mladih potem, ja, igralcih je pomembno. Ne, se pravi, da ne iščemo nekega igralca ali pa nekega, ki bi se prelevil v nekega igralca, se pravi, nekega talenta, ki se prelevi, ampak predvsem, da je v 80% on. Ne, to je pomembno pri mladem, da ne rabimo potem se truditi in iz nje dobiti ne vem kakšne performanse igralske. Ne. Tako da naj ne razmišljajo o tem, da bodo igrali, ampak se bojo sebe predstavili za to svojo skrivostjo. Ne? Ja, predvsem naj bojo sproščeni, naj nimajo v glavi nekega strahu, naj bojo oni. Alen Pavšar, Oskari po Oskari, napoved celovečernega filma, bo povedala naslov? Se že govori o delovnem naslovu, vse? Ja, tisti, ko bojo malo brskali po spletu, ga bojo seveda našli, Šepet Metulja. Evo, to je zdaj ekskluzivno, a ne tudi o tem videu zapise. Več pa kasneje. Najlepša hvala, da ste si nocoj vzel čas. Seveda se vidimo na audiciji, spremljali bomo dogajanje same filmske produkcije, iskrene čestitke. To je zelo velik projekt, zelo velika zgodba in seveda tudi zelo velika priložnost za Celje, zopet, da vstopi na filmska platna na velika vrata. Hvala in lep večer.